sem že v formi, ki se zdaj že za enega novoletnega sprejema, sem že en kozar spil. Tako da bo jezik sam pil. Pozdravljeni državljanke in državljani Slovenije. Pozdravljam vas, župan občine Moravče, Milan Balažec. Tukaj smo danes v Moravčah, v vasi Vrhpolje, kjer smo družini, ki je v stiski, priskrbeli drva. Kaj vam hočem povedati? Slovenija je najlepša dežela na svetu. Videl sem svet in vem, kaj je lepota. Slovenija je dežela dobrih ljudi in Slovenija je dežela enakopravnih ljudi. Nihče in nikogar ne smemo pustiti zadaj. Nihče ne sme ostati nepreskrbljen. Zato smo tukaj stopili ljudje, ki hočemo vsem ljudem dobro. Zato je tudi naše geslo, ki mu sledimo, povežimo Slovenijo. Eden izmed pomembnih ciljev gibanja Povežimo Slovenijo, poleg povezovanja, sožitja, je pomoč ljudem v stiski. In zato smo se odločili, da namesto novoletnih čestitk pomagamo družinam, ki to potrebujejo. Na predlog Anite Ogulin, ki je letos ime leta Vala 202, smo te družine, naslove teh družin dobili in danes in naslednje dni smo na poti. Sveta noč, blažena noč, vse že spi, je polnoč, le devica z Jožefom tam, v hlevcu varje detece nam. Spavaj, dete, sladko, povežimo se, bodimo Slovenci še naprej boljši in imejmo se še bolj radi. Lepo se imejte. Danes je mrzlo, hladno, verjetno bo kmalu padel tudi sneg. Včasih se nam zgodi v življenju, da se znajdemo v podobnih razmerah in nam je zelo težko. In politika mora poskrbeti tudi za te, ki so najranljivejši. Sistemski ukrepi so sicer boljši, vendar včasih ne gre drugače, kot da se povežemo. Pri Povežimo se smo sklenili, da kontaktiramo gospo Anito Ogulin iz Zveze prijateljev mladine Ljubljana Moste Polje. In tako smo namenili nekaj kurjave, da bo lahko ogrela družino v stiski. Tako da upamo, da skupaj lahko poskrbimo za nekaj toplote v naših srcih in tudi v naših družinah, ki so v stiski. Stojimo tukaj pred drmi, ki bodo namenjene družini, ki je v stiski iz naših koncev. Upam, da bodo ta drva ogrela družino, njen dom, predvsem pa njihova srca. Spoštovane in spoštovani, še enkrat en lep pozdrav, to pod Stohinjske doline. Veseli me, da smo kljub vremenskim neprilikam, ki pa niso prav velike, uspeli priti tudi sem in narediti tole lepo gesto, da bo družina prejela tole, kar je za mano in da se bo s tem lahko tudi kaj pomagala. Prihodnost Slovencev in Slovenije je v tem, da smo povezani in da imamo tisto geslo Povežimo Slovenijo vsak dan pred očmi. Ave Maria,
plena, Dominus tecum, benedicta tum in mulieribus et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Sancta Maria, Maria, ora pro nobis, nobis peccatoribus, nunc et in hora in hora mortis nostre. Amen. Amen. Vsem skupaj želim srečno in zadovoljno 2022. Živjo.